Mariboru drama po šmarnicah. Pred otroki in Nuno neznani moški grozil s puško. Pomagajmo mali borki Niki iz Rogaške Slatine. Deklica se spopada z izjemno redko gensko motnjo. Dolžina prstov o vas pove vse. Preverite razmerje med prstancem in kazalcem na levi roki. Razkrivamo. Usodnega vina je konec, glavna zvezdnica Inja Zalta pakira kovčke in zapušča Slovenijo.